Lep pozdrav, sva Klemen in Klemen. Na kratko vam bomo predstavila oddajo Mulci. Oddaja Mulci je krožek, ki poteka na elektroračunalniški šoli. Pri tem krožku ustvarjamo in pišemo najnovejše stvari, kaj se dogajajo na naši šoli. In to povemo tudi po radiju. Trenutno delujemo na mojemu radiju, prej smo pa kot radijska ekipa delovali že na Radio Velenje. Mentorci sta gospa Petra Masnak in gospa Sonja Lubej. V ekipi Mulcev smo štirje člani, in sicer jaz, Klemen Batič, kot Bato, nato je Klemen Dražnik kot Klemzi, Teo Šart pod imenom Mulc in Urban Strnišnik pod imenom Urbi. No, zdaj smo se midva najedla in lahko gremo. Ja, tako. Zdaj smo pred mojemu radiju, zdaj pa še bomo počakali na ekipo. Spet zamujate. Spet zamujate. Ja, ne mojamo. Kdo zamuja, kdo zamuja? Vidite, da zamujate, da gremo hitro. Hajde. Hello! Ja, teden je spet naokol in spet smo v studiju mojega radija Mulci. Ja, kak ste kaj? Urbi, kak si preživel ta teden? Ja, predvsem sem se osredotočil na to, da sem zaključil svoje ocene v šoli. Ja, tako je, samo še dva tedna in bo konec pouka. To je pa naša pridna Sani. Kot ni sploh fotogenična. Pa ne. Poglej v kamero. Poteka nagradna igra. Vprašanje je še vedno, kdaj bo potekal športni dan na ERŠ. Ali veste odgovor? Blizu. Zelo blizu. Ja. Je 16. je. Še da? Ja. Ja. Ampak dan? En dan prej. Ja, ja, bravo. Sreda je, tako je. Veska kiks naredim, da delam ti sam vi. Pa tisla sem pa ni takoj začela govoriti, ni bilo očitno čisto rezati. Pa sem pa hečela, kot ti tisla, očitno ti prijal, ne? Trikrat. Pa pritiskamo, kaj ti? Vsi vemo, da se bližajo že dolgo pričakovane počitnice. Kaj pa boste delali med njimi? Ja, zdaj smo pa konc. Pa konc. Pa telefon je fajn. Mora tudi. Aha, zdaj grete domov, ako? Domov gremo, nisem vesela. Ja, zdaj gremo domov. A, juhu! Ja, kamer mi še vrn? A ja, tako se vzel. Ja. Aha. Adios, Sani! Ajde, pa.